zaradi vstopov v Gledaj kaj, nikoli nobena župa se da poje tako vroča, kako se skuha. Dobre, torej, to pomeri, da ga ne bo. To pa je težko vprašanje. Saj imamo statut, po statutu pa lahko skličejo, če se ne motim, trije odbori pokrajinski, tudi izredni kongres. Ta možnost obstaja, samo jaz mislim, da se ne bo realiziralo. Koliko stopov je bilo do danes? Če mene sprašujete, vam ne bom nič odgovoril, ker ne vem. Meni sta dva rekla, en gospod in ena gospa, da boste izstopili iz stranke. Za več pa ne vem. Kakšen od funkcionarjev znotraj stranke? Ni mi znano. Hvala.